Moje ime je Tina Avguštin in na Lidlovo lojtrico domačih sem postavila Clay Ritual glineno kremo za obraz Gorgeous. V glino sem zaljubljena zato, ker je naravna, ker je mineralna, vsebuje ogromno silicija in lahko jo uporabljamo doma v vsakdanjem življenju, vsak večer, vsako jutro. V bistvu nam je dobra za kožo, je dobra za dušo in je dobra za zdravje. Zato imamo tudi v bistvu ime naših izdelkov Clay Ritual, glineni ritual. Moj starata že 60 let nazaj začel s kopom gline in v bistvu se to zdaj nadaljuje že tretja generacija. In mi v bistvu smo mečkan drugačni, oziroma jaz sem glino umešala namesto v pečnice, smo jo umešali v kozmetiko. Glina ima poleg tega, da je zelo močna čistilna, magnetna moč, ima ogromno silicija, poleg ostalih mineralov, več kot 64%, prav ta naša glina. Recimo v tujini obstajajo zdravilne gline s 45% silicija, pri nas ga ima 65%. To je res ogromno, tako da silicije pa mineral lepote v naravni obliki v glini, tako da je, zato je še toliko posebna, zato je tista pikica na i pri naši glini. Vsebuje kamen roževec. To je kristal, ki pomeni, da se moramo imeti radi, da se moramo razvajati, da se vzamemo čas zjutraj in zvečer zase in za svojo kožo, da jo pobožamo. In v bistvu nas spomni, da je to krema ne samo za kožo, ampak je tudi za dušo. Tako da ta vilinčica nas to spomni, vilinčica Gorgeous. Naše podjetje je res manjše podjetje, oziroma smo butično, delamo z dušo in vsako naročilo, ki ga dobimo, zaplešemo, res zaplešemo, zato je naš moto. When you buy from a small business, an actionable person does a little happy dance. In res zaplešemo, srečen ples za vsako naročilo.